Običajno ženska pride v porodnišnico ali s popadki, ali začne vtekati plodovnica, ali pa ima kakšne težave. V tem primeru jo partner pripelje, lahko na rampi obvesti, tako da lahko pripelje nosečnico do vhodnih vrat, jo napotijo proti porodni sobi. V porodni sobi jo sprejme babica, ki jo potem tudi spremlja skozi cel porod, če gre ženska roditi. Po sprejemu v porodno sobo se žensko najprej popiše vsi podatki oziroma se pogleda, zakaj je sploh prišla, priklopi na CTG, se postavi ali indikacija za sprejem v bolnico ali da je ženska za roditi. Ko babica naredi osnoven pregled, po potrebi pokliče ginekologa, odredi posebnosti, če je kaj posebenega, sicer se žensko sprejme kot v porodno sobo. V porodni sobi se dogaja vse v zvezi s porodom, po potrebi se kliče zdravnika ginekologa. Če porod poteka brez zapletov, brez težav in če ni potrebno po porodu nič šivanja, ginekolog niti ne pride, če ni potrebno. Ves čas ob porodu je ista babica, razen v primeru, če je izmena babice končana, preda žensko babici, ki nadaljuje izmeno, tako da več kot dve babici običajno nima ena in ista ženska. V naši porodnišnici smo nekako zelo dovzetni za želje porodnic, ali da del časa hodi, ali da sedi med porodom oziroma med samimi popadki. Imamo tudi možnosti rojevanja na pručki, rojevanja v položaju na boku, rojevanja čepe, tako da se res poskušamo, kolikor se le da in kolikor pač možnosti ob samem poteku poroda dopuščajo, prilagajamo željam ženske. Po porodu običajno ženska ostane 3 ure v porodni sobi. Zakaj? 3 ure po porodu je najbolj rizično obdobje za komplikacije po porodu, kot so krvavitve, kakšno slabo počutje, padec pritiska. V tem času se občutek uriniranja tudi vzpostavi. Otročka ženska podoji, nekako družinico pustimo za nekaj časa tudi samo, da se lahko spoznajo, tako da tudi prvi podoj se v porodni sobi že zgodi.